Tone Hladnik, kot doktor komplementarne medicine, je udeležencem spregovoril o težavah s kolki. Kolki ne bi bili ključen vzrok težav s hrbtenico in drugih bolezni kosti, saj ne bi bili naši kolki zaradi takšnih in drugačnih razlogov v neravnovesju. Prej ste prikazali nekaj primerov dino masaže, ki temelji nekako na tem, da bi morali biti vse, da bi moralo biti ravnovesje na kolkih, če smo vas pravilno razumeli. Tako. Slišati je bilo pa kar nekaj, če lahko rečemo temu, nenavadnih zvokov. Da, to niso nenavadni zvoki, to so popolnoma normalni zvoki. Vsi ljudje imamo skozi neravnovesje kolkov, skozi ta dva stebra, ki nista pravilno postavljena, pri porodu pride do tega, tako da boste ženske in matere to vedle. Za dekleta, ki še niso rodile, svetujem obvezno regulacijo kolkov, ker kasneje prišparamo nekomu, ko pride na svet, ta problem manj. In ta kolk je treba postaviti nazaj v isto višino, sprostiti mišično strukturo in kasneje popraviti tudi hrbtenični kompletni splet. Ko to uspemo, smo praktično že na tri četrt poti do popolnega zdravja. Možnosti poškodb pri tej metodi ni? Možnosti poškodbe so vedno. Če smo pregrobi, če ne obladamo svojega dela, če se ne razumemo, če ne prepoznavamo, če ne sledimo toku dogodkov, ne poslušamo pacienta, mu ne prisluhnemo, pozabimo na težje bolezni, pozabimo na zlome, pozabimo na osteoporozo, potem lahko pride do poškodbe. Pravi terapevt to ne bo falil in seveda tudi poškodbe ne more biti. Preprosto ta občutek, ta notranji občutek, ta feeling je tisti, ki daje moč terapevtu. Ni znanje iz knjige. Enostavno knjiga nič ne pomeni. Veliko smo lahko slišali tudi o zdravljenju s ponovno povezavo kot eno izmed najbolj celostnih oblik zdravljenja. Glede na sodoben način življenja pa je nujno, da pazimo tudi na prehrano. Pravilna prehrana je načeloma taka, ki je za nas kot posameznika prava. Jaz sem danes tukaj razložila, da smo ljudje različnih energij. In sicer različnih energij v tem smislu, glede na energije, katere smo prinesli na svet, na podlagi naših notranjih organov, energije srca, energije jeter, energije ledvic, to se pravi na podlagi teh organov tudi mi izražamo, čustvujemo, imamo tak karakter in temu primerno se tudi prehranjujemo. Kar pa po drugi strani pomeni, da je tudi ta energija, kjer je podlaga vzadej ta organ, tudi zelo na udaru. Jaz sem tukaj povedala, na primer srčni ljudje, da bojo ljudje malo lažje razumeli, predvsem jejo, ker so to srčni ljudje, ker so mame, veliko pečejo, veliko kruha jejo, peciva. To se pravi tudi pomeni, da imajo to srčno energijo kmalu v preobilju in so potem na tej energiji šibki. Torej ni nekih univerzalnih pravil, toliko sadja, toliko zelenjave, malo mesa? Ne, lejte, vsi potrebujemo in vitamine in minerale in antioksidante. Vse to je na nek način zdrava prehrana, ki mora biti na našem jedilniku. Jaz sem pa danes govorila predvsem o tem energijskem principu, kako se ta naša energija obrne v telesu. Vsa hrana, ki jo mi pojemo, se spremeni v energijo in vsak okus hrane gre za hrano posameznemu organu. Ledvica potrebujejo slan okus, srce potrebuje grenak okus, jetra naša potrebujejo kisel okus in ta energija potem poganja naš kompleten organski organizem.